naš kapor. Maksimalna pa nova kapa. Živjo, dobrodošli v novem vlogu. Danes smo na Jezerskem. Štartali smo malček nižji od celih tabel. In zdaj na tem razpotju, kam bomo zavili? Obe sta cool. Desna. Ja, nas imamo Maksa v rukzaku, tako da mislim, da je prav, da gremo desno. Na eni taki čudoviti razgledni poti bomo pokazali vse tele jezerske vrhove, ki je ful lepo. Gremo? Gremo. Max! Bravo! Evo nas, pri malci. Ni več malce. No. Bila je malca. Prišli smo zdaj tukaj noter na, v češko kočo na spodnjih ravnah. Skrili smo se, ker je začel ekstremno pihati, ker se vreme menja. Tako da mislim, da bi kar tukaj, preden nam ta malo plato piva pade, zaključili vlog. Ok. Ok. Yeah.